teža je pa verjetno še večja kot do zdaj, ne? Koliko smo bili desetletja navajeni. Slalom, vele slalom kolajna, ne? Ker dejansko, da premagaš te alpske vele sile, Avstrija, Švica, to je fenomen. V disciplini, ki so se jo lastile, res te vele sile, ne? Mogoče bi nekdo rekel, pač, treba znati jugat, kar je konc konc res, ampak vijugat pri veliki brzini, ne. Meni se zdi pač, da slalom je najbolj pomembna in, ne vem, bo še nekaj cajta tako stalno. V smuku nismo bili nikoli tako dobri, no. Smuk je največ, večni. Smuk je kraljevska. Ker je boljši, ne? Zdaj, če je Jerman boljši, je Jerman boljši. Če je Tina Maze v veleslalomu boljši, je veleslalom, ne? Ni važno, ki je samo, da je, ne?